Zdaj pa se selimo v našo podružnico, torej TV3, z ekskluzivnim programom, premierno na Radio Gaga. Lepo je biti voznik Formule 1 in voditelj Milan Aličić. Spoštovani gledalci, lepo zdrav v igri, lepo je biti voznik Formule 1, kjer bomo spraševali naše tekmovalce, jasno, v svetu motošporta in morda tudi v svetu avtomobilizma. Z nami pa je že prvi tekmovalec Jože Martelanc. Odkot prihajate? Pozdravljeni. Z Bleda. In kako je z Bleda? Kako se počuti? Z Bleda. Z Bleda. Torej, tekmovalec Jože Martelanc iz Bleda. Ja. Katera je vaša znamenitost vašega kraja, recimo? Voda. Hvala lepa, gospodu Martelancu. Lahko začneva z igro. Ja. Lepo je biti voznik Formule 1. Prosim za avizo. Prvo vprašanje za milijon evrov. Iz katerega mesta izvira slovita ekipa in tovarna Ferrari? A. Kragujevac, B. Bitola, C. Maribor ali Dekan? To psin vedel. Sam ne morem poklicati, ker nima denarja za telefon. Če bi ga poklical. No, lahko vam morda pomagam, da ja, ni Štajerske. Sama, ali si gre za milijono. Kaj? Ni tovarna iz Štajerske, če lahko temu povem, morda polovičko. To je prav, kaj gledalc ni. Zdaj, če dam polovičko. Bitola morda. Je pa mi dužne, ja. Hvala, no, da ste mi pomagali. Ne, to jaz sam povem. Vidimo! Varnosti avto! V dirki v Melbourneu! Se upravičujem gledalkom in gledalcem, samo za večjo gledanost. Moj prvi odgovor už mi je Bitola. Odgovor je najpravilen, bravo, niste dobili milijon evrov. Začnimo z naslednjim vprašanjem. Za 500 tisoč evrov. Kaj upodablja emblem avtomobila Lamborghini? A. Noja, B. Vola, C. Kokoš ali D. Psa? Kdo? Noja, vola, kokoš ali psa. Kdo? Lamborghini. Lamborghini. Seveda, jaz pa sprašujem kdo, ne. Varno, ne. Marci kdo, pa se to avtomobilizma ja. Ve, katero žival moj pravi. Zadnji odgovor Lamborghini. Odgovor je žal nepravilen, oziroma pravilen odgovor je D, psa. No, naslednje vprašanje verjetno vam bo šlo bolje za 250 tisoč evrov. Ja. Se pravi za 250 tisoč. Vidimo malega Mika Šumaharja že za minuto 20 sekundami, oziroma stotinkami sekunde, že na drugem mestu. In tretje vprašanje. Koliko zmag ima v svoji karieri Mika Šumahar? 738, 917, C1 ali D nobeno? Nobeno, D zadnji odgovor. Odgovor je žal, da je pravilen 700. Enova, ne? Ne, in ni, samo eno zmago ima, ja, tako, ma, eno zmago in eno slav svetovnega prvaka. Za eno ste zgrešili, tukaj ne bo šel dobro. Za eno. Žal, padla sva na 100 tisoč evrov, gospod Martelanc. Kvačem s tem. No. Kvačem s tem. Briga me zdaj. Za 100 tisoč evrov morda bo za prenovo hiše. 100 ljudi, daj, no, ne, jebe. Morda bo za kašo prenovo vašega dvorišča. Aj, nič, ne, jebe, daj, dej. Za 100 tisoč evrov, gleda. Daj, vse rekt, uči. Zadnji odgovor. Za 100 ljudi, zadnji odgovor. Na koliko kolesih se ponovadi, pozite, vprašanje, je zelo zapleteno. Na koliko kolesih se ponovadi vozi bogati? Dveh? Treh? Petih? Ali morda nima koles? Bogati se vozijo, ja, s taksijem, ne? Ja, je prestižna avtomobilska znamka. Bogat človek se s taksijem vozi, ne moreš sam se... Morda se vozi tudi s kakšnim hujšim avtomobilom, kakšnim Lincolnom, ali morda... Moj zadnji odgovor, bogati se vozijo s taksijem. Odgovor je žal nepravilen na novelih kolesih. Padli ste na 50 tisoč evrov. To ste se naprej spogramirali.
Žal, gospod Pačevalc. Ne, sam nekaj, da ti povem, Aleši, to je naprej posneta vdaja. Jasno, da je posneta, kaj ti je. To ni uživo, zato ker sem bi prav odgovoril. Vdaja je posneta, jebe. Tako, imate prav. Banda prokleta. Zdaj, bava, posneta vdaja, jaz pa prav odgovoril. Gospod Martelanc, vam ste morda za 50 tisoč evrov. Ja, zdaj, no, za ta. Morda se kakšno prenovo vaše gozdne poti, ali kaj takega, misli, da bo zadosti denara. Ja, zdaj, vprašno. Kje poteka slovita dirka za veliko nagrado Monte Carla? A. Pazite, Ilirska Bistrica. Ja. B. Žalec. Ja. C. Ik. Ja. Ali D. Ptuj. To ni fair, da so čedali težje vprašanja, no. To ni fair. Gebenci za to ni fair. Gospod Vatelanc, jo, si so... Da, často, to je novinarsko studišče vam za optimo, Gojko Brvarjo vas bo zgad stresno ven. Vprašanje je postavljena komisija, ne, jaz sem samo voditelj. Na mom odgovoru na to, te preved za gava, no. Moj zadnji odgovor nam odgovoru, pa tudi najde na ramu. Zadnji odgovor, se pravi, padli ste na 1 euro. Pa mi je vjel vsi skup. Za 1 euro gre vaše zadnje vprašanje. Za kolik? Za 1 euro. To se pa vela potrebljati. Tem je pa domač, za kolik? Za 1 euro. A jebem ti, če pa to je na odgovoru, sem pa obol. Morda tukaj v hiši RTV je to recimo za dve kavi iz avtomata. Aj pa pol plače, recimo, montaženja. Pa pol plače, ja, montaženja, tako? Ja, nimal. Kateri razred ste, plačilni razred? Položnice. Dobro, za položnice bo torej zadnje vprašanje za 1 euro. Kdo je zadnji prvak v Formule 1? A. Gaston Mazzacane. B. Haim Al-Gashuari. C. Takuma Sato. Ali ide Ricardo Patrese? Juši njega una šata. Bravo, odgovor je pravilen in imamo Evroboga! Novega dobitnika, enega evra, evrokovanec, morda dvakrat po 50 centov ali kar celega enico. Po 50 dvakrat. Dvakrat po 50 in čestitke Jožetu Martelancu, prvi Euraš oziroma ne milionar, 1 euro, Jožetu Martelancu, iskreni čestitke, dramatičen kviz in jasno, zanimivo vprašanja, vabljen tudi naslednji teden ob istem času ob našem kvizu. Toliko za enkrat, za 24 ur, nisem na 24 ur, pač pa DRTV-jo oziroma Radio Slovenija oziroma tretjem programu Televizije Slovenija, toliko za enkrat, Milan Aličić iz kviza, lepo je biti v zeh formulera.